Napisal sem, tu leži Marko. Morda se ga ne spomnite, ampak... O, živjo, Marko! Bo dovolj globoko! Spuži, nehaj ste! O, glej, pogrebci so prišli. O, Marko, prišli smo, čim smo slišali, da si škripnil. Spuži, me skušaš spraviti v norišnico? Ne, samo v to luknjo. Spuži, nekaj ti moram priznati. A, plešast si? Nisem plešast, ampak živ. Zdaj pa se znebi tega nagrobnika in se naženi domov. Ampak takoj. Domov.